Lepo pozdravljeni, drage gledalke in gledalci v studiu televizije Ideja. Danes gostimo predsednika Nove Slovenije, magistra Mateja Tonina. Dobrodošli. Lepo pozdravljeni. Danes ste pravzaprav skoraj da že ves dan preživeli v Prekmurju, v Pomurju. Kakšni so vtisi, zdaj, ko se počasi poslavlja popoldne? Ja, drži. Danes je poslanska skupina Nove Slovenije na terenskem obisku. Obiskali smo Prekmurje, obiskujemo različne zavode, organizacije in pa tudi podjetja. Občutki so pa na nek način deljeni. Prekmurje je tako zelo raznoliko, ima zelo različne uspešne zgodbe, pa tudi kar nekaj takih tragičnih, na nek način, če se izrazim tako, bližina Avstrije, marsikatere socialne probleme rešuje. Začniva zdaj najin pogovor z najaktualnejšimi temami. Vas je presenetil odstop Mira Cerarja? Presenetil nas je, vsekakor nas je presenetil zaradi tega, ker je še nedavno napovedoval, da bo vztrajal do konca mandata in da bo to eden izmed njegovih večjih dosežkov, da bo mandat od začetka do konca izpeljal v celoti. Je pa bila to vsekakor dobra taktična poteza strani predsednika vlade, ker je njegovima dvema koalicijskima partnerjema uspel neverjeten met, ker sta SD in pa Desus uspela na nek način širšo javnost prepričati, da za vse slabe stvari je odgovorna največja vladna stranka SMC, one dva sta pa zraven samo pri dobrih zadevah. In potem, ko so tukaj prišli zraven še protesti sindikatov javnega sektorja, ko se je politični pritisk na samega predsednika vlade pa na njegovo stranko krepil, je bilo vse iz vidika njega samega to dobra taktična poteza. Z vidika samih na volitev pa to ne spreminja bistvenih stvari. Zdaj se tukaj pogovarjamo o 14 dneh, ali bodo volitve 27. maja ali 10. junija. Tukaj nekje smo. Saga okrog drugega tira je pravzaprav sprožila ali pa je postavila piko na i odstopu zdaj že bivšega premijeja Mira Cerarja. Kako pa vi komentirate ta celoten projekt? Drugi tir je zagotovo potreben, ni pa edino nujen za to, da bo Luka Koper na dolgi rok preživela. Nedavno sem se pogovarjal z nekim ladjarjem, ki zgodbo zelo dobro pozna. Povedal mi je, da so Kitajci v grškem Pireju kupili pristanišče in da zdaj to pristanišče pospešeno obnavljajo, ga širijo, poleg tega pa preko Grčije, Srbije in potem do Madžarske počasi zdaj gradijo železniško progo. In vse te ladje, ki zdaj prihajajo iz daljnega vzhoda, se danes ustavljajo v grškem Pireju, to so velike ladje, v tem grškem Pireju pretovorijo ta tovor na manjše ladje in potem te manjše ladje pripeljejo tovor do Luke Koper naprej proti severu, proti Jadranu. In ker mi je ta ladjar rekel, je, da se boji, ne, ko bodo Kitajci uspeli zgraditi progo od pristanišča v Pireju, potem čez celo Grčijo, Srbijo, vse do Madžarske, bodo lahko tovor direktno sami transportirali po železnici v srednjo Evropo, se pravi Madžarsko, Slovaško, Avstrijo, Južno Nemčijo, tam, ker tudi mi zdaj z Luko Koper tekmujemo, da prinašamo tja tovor. In zato nas je upozoril, ne, da drugi tir je pomemben, ni pa dovolj in da bo na Luki Koper potrebno zdaj še intenzivno delati, da se poleg drugega tira zgradi še tretji pomost, se pravi, da se kapacitete same Luke Koper povečajo. Vprašanje drugega tira se je na nek način zdaj skoncentriralo okrog tega referenduma, ali je nek zakon v drugem tiru potreben ali ne. V praksi lahko ljudje vidijo, da se drugi tir praktično že gradi, tudi da ta zakon, ki je na referendumu tako rekoč bil, ne, je bil referendum neuspešen, torej da zakon ni bil zavrnen, ne. Potem so ga postopki kasnejš na sodiščih zrušili, ampak kljub temu, da tega zakona danes nimamo, imamo, se že gradi izvlečni tir, imamo celo to zelo neslavno maketo in podobne zgodbe. Poanta je v tem, da drugi tir potrebujemo in ga je potrebno zgraditi. Sem pa prepričan, da za to ne potrebujemo posebnega zakona. Če me vprašate, zakaj ta zakon potem sploh vlada
sprejela ali pa ga predstavila. Moja ocena je, da zato, ker so v tistem času, ko je bil zakon sprejet, na nek način želeli ustaviti vse debate in razmišljanja o alternativnih variantah. Ker po sedanjih ocenah nas bo kilometer tega drugega tira stal kar 50 milijonov evrov, kar je gromozanska cifra. Strokovnjaki pa opozarjajo, da bi ga morali narediti za 35 milijonov evrov. Torej, to so ravno ti stroški, ki se nenehno povečujejo in bodejo v oči tudi državljane Republike Slovenije. Po drugi strani pa nekako tudi to, da se zgodba vleče že iz preteklosti in da nekako nimajo upanja davkoplačevalci, da se bo kdaj uspešno res zaključila. Vi pravite, da drugi tir potrebujemo, pa vendarle, kdaj bi bilo realno zapričakovati, da se zgodba sploh spravi v življenje? Če sva zelo tehnična, danes med Koprom in Divačo na dan prepelje približno 65 vlakov. Z majhnimi tehničnimi spremembami se da to kapaciteto povečati še na maksimalno 110, skratka, morda skoraj še enkrat več vlakov na dan. In glede na pretovor, nekateri ugotavljajo, da sedanje kapacitete bi bile dovolj tam nekje do leta 2022. Seveda je pa problem, ki nastane, če se zgodi kakršnakoli nesreča, če je kakšen požar ali drug problem, potem pa nam celoten transport pade in tukaj je največja nevarnost. Ne. Zato nekateri, ki tovorijo avtomobile iz Luke Koper, ne, naprej, ali pa iz Nemčije do Luke Koper in naprej po celem svetu, se bojijo poslati še večji delež pretovora skozi Luko Koper, ker se bojijo, če se zgodi protest, štrajk ali požar, potem dobesedno ta pot pade. Tudi v tem pomenu je drugi tir pomemben, da dobimo še en tir poleg obstoječega. Sedaj pa, kot sem rekel, zdi se mi, da se ga da, ali pa sem prepričan, da se ga da zgraditi brez posebnega zakona. Moramo biti pa zelo pazljivi, da preteklih napak iz drugih večjih investicij ne bomo ponavljali. Spomnite se na primer Teša 6. Veste, tam se je ogromno denarja porabilo po nepotrebnem za razne korupcijske zadeve in vse je treba narediti, da se kaj takega pri drugem tiru ne bo ponovilo. To se mi zdi izjemno pomembno. Začelo se pa zelo nesrečno. Poglejte, že pri tej začetni stvari, pri maketi, so se dogajale čudne zgodbe in to zagotovo ni najboljša popotnica. Ni najboljša popotnica projektu tudi zato, ker ljudje, davkoplačevalci, dobivajo zelo nek slab okus ob tem, ko poslušajo dogajanje okrog drugega tira. Pa še ena stvar je, ki nas morda vsakodnevno veliko bolj zadeva kot to, o čemer sva zdaj govorila, pa je tudi že stara zgodba na trhlih temeljih, to so zdravstvene reforme oziroma nasploh dogajanje v zdravstvu. Kako bi po vašem mnenju lahko nekako pričeli reševati to situacijo bolj konkretno, skrajšali res čakalne dobe, kar poslušamo že več let, da se dela na tem, pa se vendarle nič ne naredi in potem tudi nekako ustavili odtekanje tega denarja skozi javna naročila? Slovenija je zagotovo še vedno prebogata država, da bi ljudje umirali zaradi čakalnih vrst. Danes, žal, ljudje še vedno v tej Sloveniji umirajo zaradi čakalnih vrst. In to je vse, kar se tiče Nove Slovenije, nesprejemljivo. Kaj narediti? Ta vizija in ta smer, ki jo je zastavila ta ministrica, Milojka Kolar, očitno ni prava pot. Ker če pogledate statistične podatke, se čakalne vrste niso zmanjšale, ampak so se celo povečale. Torej, še več socializma, še več države v zdravstvenem sistemu očitno zadeve ne rešuje. Kaj predlagamo mi? Poglejte, danes očitno kapacitete v slovenskem zdravstvenem sistemu obstajajo, niso pa v celoti izkoriščene. O čem govorim? Če greste vi danes k svojemu zdravniku in vas pošlje na neke preglede, to lahko traja mesece in mesece, nekje tudi več kot leto dni. Vedno vam pa rečejo, če pa plačate, pa prijete na vrsto takoj.
ponudijo še drugo možnost, ki torej, pa ne bi smela biti rešitev zaradi samega zdravstvenega sistema. Ne? Torej, točno tem je poanta. Se pravi, če pa plačaš, pa prideš na vrsto takoj. In mi predlagamo v Novi Sloveniji reformo zdravstvenega sistema na način, da bi ljudje lahko sami izbirali, kam gredo in tam, ker gredo, bi jim zavarovalnica plačala. Ne, da bi plačali svojega žepa. Tudi, če bi to bil zasebnik. Tako, imate različne izvajalce, imate javne zavode, imate privatne zavode, imate koncesionarje, ki so del javnega, ampak imate vse tri različne izvajalce. In če bi se ljudje lahko odločili, da grejo kamorkoli želijo in tam, kjer bi se zdravili, da bi jim plačala zdravstvena zavarovalnica, to bi na nek način pospešilo, zmanjšalo čakalne vrste in tudi povečalo kvaliteto. To bi bila edina prava smer zdravstvene reforme, ki bi spremenila trenutno situacijo. Vse ostalo je pa popravljanje neke strehe, ki pušča in ko nekje popravi, spusti druge. In zaradi tega je treba konceptualno zadevo spremeniti v slovenskem zdravstvenem sistemu. In danes veste, imate odlične javne zavode, imate odlične privatne zavode, koncesionarje in enostavno je treba to zadevo porabiti, izkoristiti. Danes smo bili na obisku tudi pri enem koncesionarju v občini Tišina, ki je rekel, lejte, jaz bi z veseljem naredil še več. Pa ZZZS tega noče plačati. Se pravi, kapacitet, ljudje si pa tega ne morejo privoščiti. Torej, kapacitete obstajajo, samo sistem je treba narediti, da bodo zavarovalnice zdravstvene vaše zdravljene plačale tam, kjer boste vi želeli. Na kratko še drugo plat zdravstva, torej javna naročila in odtekanje denarja. Ne boste verjeli, ne, da je slovenski zdravstveni sistem narejen tako, da izvajalci, to so javni zdravstveni zavodi, bolnišnice, potrebščin, zdravil ne morejo naročati direktno pri proizvajalcu. Ampak je slovenska zakonodaja celo tako nastavljena, da potrebujejo enega umestnika, veletrgovca. In prav pri teh posrednikih, umestnikih se obračajo ogromne količine denarja, otekajo iz zdravstva velike količine denarja. Tako da, kar se tiče naročanja v zdravstvu, bi bilo potrebno te stvari centralizirati in na nek način odpraviti te nepotrebne umestnike, ki na naš skupen račun služijo. Poglejva naprej, magister Matej Tonin, nedavno, pred nekaj dnevi, pravzaprav so gospodarstveniki zelo prikimali vašemu programu, kar se gospodarskih aktivnosti tiče, kar je gotovo dobra popotnica, sploh zdaj, ko smo že skoraj v nekem predvolilnem obdobju. Kako to komentirate in katere so recimo tiste tri ključne stvari, ki bi po vašem in očitno tudi njihovem mnenju izboljšale gospodarsko sliko v Sloveniji? No, veseli me, da je gospodarstvo ponovno naš program prepoznalo kot najboljšega. Že se malo pohecam, odkrivamo toplo vodo. V Slovenijo želimo pripeljati tisto, ki v drugih zahodnoevropskih uspešnih državah že deluje. Naša poanta, poanta našega programa je, da želimo zmanjšati obremenitev plač, da bi iz naših plač ljudje dobili več denarja. Torej, mi imamo rešitev in sicer, da bi povečali splošno dohodninsko olajšavo, kar pomeni, da bi se ljudem plače, neto plače povečale med 50 in 150 evrov tam nekje. Hkrati se pa bruto plače ne bi povečale. To pomeni, da obremenitev za gospodarstvo bi ostalo enako, bi se pa povečala kupna moč prebivalstva, torej večje neto plače pomeni, da si ljudje lahko privoščijo več. Če se ljudje lahko privoščijo več, lahko več trošijo v trgovinah za druge potrebščine, izlete, se opravičujem, za razno razne stvari lahko trošijo in ko trošijo, plačujejo DDV. In naša poanta je, da tisto, kar bi si država, kar bi se država odpovedala z dohodnino pri plačah, bi po nekaj krogih tako ali tako dobila nazaj z DDV-jem. Tukaj je srž in osnovna poanta našega gospodarskega programa in na takšen način, ne,
da bi pojačali tudi domačo potrošnjo, da bi ljudem končno ostalo več v njihovih denarnicah, da bi se lahko privoščili več, bi pomenilo, da bi tudi slovenska podjetja proizvajala več. Če bi več proizvajala, bi tudi več zaposlovala, več zaposlenih pa pomeni ponovno več vplačil v pokojninsko in zdravstveno blagajno. Skratka, na takšen način bi še dodatno spodbudil slovensko gospodarstvo, da bi bilo bolj uspešno. In to logiko gospodarstvo pozdravlja in na tem srečanju, ki ste ga vi omenili, so ocenili kot najboljši program, ki ga zdaj trenutno politične stranke ponujajo. Pokomentirajva za hip še zunanjo politiko, veliko nedorečenih ali pa odprtih vprašanj tudi na tem področju, pa tukaj imamo arbitražo, ki zadeva tudi našo regijo in prebivalce ob slovensko-hrvaški meji. Kako komentirate nekako ta stališče oziroma to, kar se dogaja okrog odprtih vprašanj, tudi NLB, hrvaški varčevalci, pa tako naprej. Poglejte, primer arbitraže je tipičen primer, kjer se pokaže črno na belem, kaj se zgodi, če ostaneš brez zaveznikov. Politika Karla Erjavca je žal izjemno neuspešna, izgubljena. Mi znotraj Evropske unije nimamo nobenih pravih zaveznikov in zato se nam dogaja, da tudi v primeru arbitraže, ko je pravo na naši strani, tega ne moramo uveljaviti zaradi tega, ker velike države ali pa glavni igralci znotraj Evropske unije ne stojijo na naši strani. In moramo zdaj se posluževati nekih tožb in drugih kolobocij za to, da upamo, da nam bo te stvari uspelo realizirati. Kar se tiče arbitraže, je zgodba žalostna. Slovenija je na terenu praktično vse izgubila z nekaj redkih izjem. Prav tako smo na morju izgubili 20% Piranskega zaliva, ker še 25. junija 1991 smo mi kontrolirali celoten Piranski zaliv, zdaj ga arbitražno razsodišče dalo 20% v Hrvaški. Skratka, če bi Slovenija imela zaveznike, bi takšno arbitražno razsodbo, kot je zdaj prišla ven, z lahkoto implementirali, ker je praktično v celoti v korist Hrvaške. Hrvaška zdaj išče neko pot, kako bi to sprejela, brez da bi priznala arbitražno razsodbo. Oni imajo zdaj problem, da je ta razsodba za njih izjemno koristna. Imajo pa problem, da so se v njihovem parlamentu zaklinjali, da tega ne bodo sprejeli. In zdaj oni iščejo nek način, kako iz tega ven. Verjamem, da po volitvah, ko se bodo strasti na obeh stranih pomirile, da se bo ta pot vendarle našla. Kar se tiče hrvaških varčevalcev ali pa NLB-a konkretno, tukaj se ponovno vidi druga tragična zgodba slovenske zunanje politike, ponovno je pravo na naši strani, pa ne moremo ničesar. Ko je skupna država, takrat Jugoslavija, razpadala, so države probleme varčevalcev reševali različno. Slovenija je rekla, da bo za vse svoje varčevalce sama poskrbila na svojem teritoriju, Hrvaška je rekla, da bo poskrbila samo za svoje državljane, zato so nekateri, ki so varčevali v slovenskih bankah na Hrvaškem, pač dobili poplačano strani Hrvaške, del pa ne, ker niso želeli teh vlog prenesti na hrvaške banke. Skratka, da zakomplicirano zgodbo povem, zelo enostavno. Tisto, kar so imeli hrvaški varčevalci na Ljubljanski banki, zdaj hrvaška država preko tožb terja od Nove Ljubljanske banke, hkrati pa ne dovoli, da bi Nova Ljubljanska banka od hrvaških podjetij izterjala tisto, kar so bili dolžni Ljubljanski banki. Ker ko pogledate številke, je tisto, kar so hrvaška podjetja dolžna Ljubljanski banki, je celo večji znesek kot tisto, kar je Ljubljanska banka dolžna hrvaškim varčevalcem. Tudi za tukaj nastalo situacijo menite, da bi lahko slovenska zunanja politika bistveno drugače odreagirala ali se izpogajala? Seveda. Sem nekoliko dlje razložil ali pa bolj v podrobnosti razložil zgodbo. Problem, ki je zdaj nastal, je, da so hrvaška sodišča začela razsojati v korist teh hrvaških varčevalcev, da je mora Ljubljanska banka te stvari poplačati nazaj in
so začeli celo premoženje Nove Ljubljanske banke na Hrvaškem rubiti. So ga začeli odvzemati. In to kljub temu, da je bil dogovor med državama leta 1994, da bomo to reševali v pogajanjih o nasledstvu, in to kljub temu, da je bilo leto 2000 med Milanovićem in Janšo podpisan sporazum, da Hrvaška tega ne bo naredila. Torej, Hrvaška ne spoštuje dveh sporazumov, toži NLB, celo rubi njeno premoženje na Hrvaškem, in slovenska politika se je zelo dolgo časa obnašala, kot da to... Distancirala kot da s tem nima nič. Šele potem, ko je Nova Ljubljanska banka začela zadeve plačevati na Hrvaškem, se je na spodbude, na pregovarjanje opozicije vlada začela premikati in nekaj migati. In zdaj upam, da bomo tik pred koncem tega mandata uspeli še zaščititi premoženje NLB-ja na Hrvaškem. Poglejva v daljno in tudi v bližnjo preteklost, ob skoraj že koncu najnega pogovora. Leta 2011 ste postali vodja poslanske skupine. Nedavno ste prevzeli nekako čelo, vodstvo stranke Nova Slovenija, ki vam ga je prepustila Ljudmila Novak. Njena istočnica je bila, da želi pravzaprav mladim dati možnost in priložnost, da nekaj naredijo za prihodnost naše države, državljank in državljanov. Kako, magister Matej Tonin, komunicirate z mladimi? Uporabljate tudi družbena omrežja? Kako načrtujete, da se približate tudi tistim, ki bi se morda mogli aktivno udeležiti volitev, izkazati svojo demokratično dolžnost in pravico, pa tega ne storijo? No, nekaj komunikacije gre zagotovo prek teh modernih orodij, kot so socialna omrežja. Poskušam pa čim več izvaja tudi neposredne komunikacije. Moram priznati, da sem zelo zadovoljen na temi srečanji, ki jih imamo zdaj po Sloveniji, med drugim tudi danes v Murski Saboti, ko vabimo ljudi, da pridejo na kavo, na neformalna pogovore in srečanje, da se nam približa oziroma na te pogovore pride ogromno število mladih. To je zagotovo presenečenje. Tudi smo zelo spremenili koncept, če so bila včasih politična srečanja v tem smislu takšna, da je politika ali pa neka stranka prišla v neko mesto, naredila okroglo mizo, kjer je povedala kot ex-katedra vsem prisotnim, kaj si misli in odšla. Mi zdaj koncepte spreminjamo, mi zdaj naredimo neformalna srečanja, pogovore, kjer ima vsakdo izmed prisotnih možnost, da govori s komarkoli od nas, ki je... iz parlamenta, bi rekel. Vzpostavite dialog, torej, in na tak način dobite tudi najbrž neke povratne informacije o tem, kaj ljudje pogrešajo, kaj spodbujajo, če se vsi želijo. Tako. V neformalnih pogovorih zveš mnogo več kot na formalnih srečanjih in podobnih stvarih. In kot sem dejal, spodbudno je to, da se teh srečanj udeležujejo predvsem ali pa zlasti mladi. To je zagotovo veliko presenečenje in tudi v duhu tistega, kar je rekla naša bivša predsednica, da je zdaj čas za mlajšo generacijo. Mladi v Novi Sloveniji smo to priložnost vzeli resno in se trudimo maksimalno, da naredimo čim več dobrega za prihodnost. Dejal sem, da sem izjemno hvaležen našim predhodnikom za vse, kar so storili v tej državi. Prav zaradi njih imamo tudi danes samostojno Slovenijo. Ampak zdaj je pa prišel čas moje generacije, kot težkih nalog, o katerih smo govorili tudi danes, ne moremo več prelagati na to generacijo, ki je začela že v 90-ih. In da je zdaj naša naloga, da se soočimo s ključnimi izzivi, ki čakajo v Slovenijo v prihodnosti. In da se poiščejo rešitve. Pravijo, da zase vedno želimo le najboljše, pa potem lahko to prezrcalimo tudi na druge. Kakšno Slovenijo želite zase in za svojo družino v naslednjih 10-15 letih, ker to pomeni, da bomo potem recimo tudi vsi ostali lahko boljše živeli? Če boste uspeli uresničiti svoj program? Seveda, Slovenija je izjemno lepa, še posebej to ceniš, ko se vračaš v domovino in ko avion pristaja na Brniku, letiš vzporedno s karavankami, z Alpami. Je pogled na Slovenijo resnično izjemen in je škoda, da bi tako državo
zapravili. Postaja neka knjiga, zakaj narodi propadajo, in v tej knjigi jasno piše, da niso pomembna naravna bogatstva. Ne? Pomembno je, kako je država upravljana. In to je tisto, ne, kar moramo v tej državi izboljšati, ker sem prepričan, da so naši ljudje pridni, delavni, vsakdo nekaj dela, vsak malo po svoje fuša, vsakdo se trudi. In da je potrebno zgolj spremeniti sistem, da bodo ljudje lahko v polnosti izpolnili svoje talente. In da ko bomo gledali nazaj čez nekaj let, ne bomo rekli, končno smo ustvarili Slovenijo, v kateri bomo lahko od svojih plač in pokojnin dostojno in lepo živeli. To je naš cilj. Napovedujete tako svetlejšo prihodnost tudi naši pomurski regiji? No, bi rekel, da pomurska regija ima srečo, da ima poslanca Jožefa Horvata, ki je izjemno skrben za to regijo, tudi on je eden izmed avtorov tega zakona o razvojni pomoči pomurski regiji, zaradi česar se ta regija lahko nekoliko hitrejš približuje ostalemu delu Slovenije, kot bi se sicer. Tako da s takšnimi posamezniki, predvsem pa s trdim delom, zdaj nove generacije, ki na nek način prihaja, sem jaz prepričan, da bodo časi lepši tudi v Sloveniji. Nikoli ne smemo izgubiti upanja, to je tista ključna stvar, ki nas mora držati po konci, zaradi tega, da se bomo za to našo državo trudili še naprej. In mi ga nismo izgubili in bomo naredili vse, kar je v naši moči, da se stvari spremenijo na pozitivno. Seveda je pa zelo odvisno to tudi od ljudi. Ni rešitev, da rečejo, volitve, politika nas ne briga, to je stvar tam nekih pokvarjenih posameznikov v Ljubljani, ampak je vsak izmed državljanov soodgovoren za nastalo situacijo, mora iti na volitve in povedati, kaj se misli, in to je edini proaktiven pristop, ki nam lahko pomaga, da bomo jutri boljše živeli. Lepa hvala za vaš obisk v našem studiu, hvala lepa za tale pogovor in uspešno nadaljevanje poti proti državnozborskim volitvam želim vam, gledalke in gledalci, pa hvala lepa za pozornost. Srečno.